Iskrena hvala doktorju Matiji Ogrinu za pogumne in iskrene besede. Nadaljujemo pa s kulturnim programom, ki mu bo sledila podelitev Erlihovega priznanja. Na veliko soboto, 12. aprila 1941 zjutraj, v Šentjošt pridejo Italijani. Nemci zasedejo planino in nekaj hiš Butajnove. Nemško-italijanska okupacijska meja župnijo razdeli med dve državi. Istega leta jeseni, Boris Kidrič, eden vidnejših slovenskih komunistov, naroči Zenetu Logarju iz Horjula, da vključi Šentjoščane v mrežo OF. Domačini vedo, da se za OF skriva komunizem, ki ga odločno odklanjajo. Spomladi 1942 je v Šentjoštu organizirana ilegalna skupina Slovenske legije, katere namen je bil preti se okupatorju, ko bo zato nastopil pravi trenutek. Sloveniji želijo mir. Aprila 1942 zvečer partizani v gostilno Primožinet naženijo vaščane in obtožijo posestnika Jakoba Žaklja Kacona in duhovnika Jožeta Cvelbarja, češ, da izkoriščata so vaščane in jih ščuvata proti komunizmu. Domačini lažnim obtožbam ne nasedejo. Partizani napovejo smrt vsakemu, ki bo ravnal proti njim. V naslednjih dneh začnejo ropati in krasti po domačijah ter ustrahovati vaščane. Partizansko nasilje se močno razširi po vsej ljubljanski pokrajini. Namesto, da bi Italijani obračunali s partizani, se znesejo nad nedolžnimi in nemočnimi civilisti. Šentjošt ni izuzet. Situacija je brezizhodna. Le počasi domačini doumajo vso brutalnost tistega časa in dajo pobudo za ustanovitev vaške obrambe. Slovenska legija v Ljubljani odobri, da Šentjoščani nastopijo kot vaška straža. Dovoljenje dajo tudi Italijani. V strahu si bil pa vsak dan in vsak večer. Fantje na vaški straži so spali zunaj svojih hiš, po gozdovih, kot jaz. Doma je ostal moj oče, pa mama. Drugi smo spali v gozdu nad hišo. Pa so prišli partizani k nam, ne vem, koliko jih je bilo. So zahtevali šunko,
potem kruh, vino pa šnopc. In nam grozili, da če se kdo odmakne od hiše, da bo riskiral svoje življenje. Za vaško stražo so pa rekli, te hudiče bomo zdrobili v prah. Uradna vaška straža v Šentjošču nastopi 17. julija 1942, ko 35 oboroženih domačih mož in fantom pod vodstvom Franca Kompareta pride v vas ter se naseli v župnišču in v šoli. Čez en teden, 24. julija, ob 11. uri zvečer, partizani dolomitskega odreda napadejo Šentjošt in pri tem požgejo veliko hiš v središču vasi. Vaška straža vzdrži napad mnogo močnejšega sovražnika in to brez smrtnih žrtev. Do zmage privedeta jasno poveljevanje Franca Kompareta in taktičnost domačih branilcev. Rudolf Smrsu, vodja slovenske legije, je vpliv zmage šentjoških vaških stražarjev na nastanek vaških straž v okolici povedal. Ko so to drugod zvedeli, se je utrgalo kot glas. Druga za drugo se organizirajo postojanke vaških straž. Partizanskemu porazu v duhu krutega maščevanja sledijo dnevi, ki so za Šentjošt in okolico polni groze in bolečine. Od julija do oktobra 1942 partizani v župniji Šentjošt umorijo 25 civilistov in za seboj pustijo številne sirote brez mam in brez očetov. Spominjam se kot 6-letna, kako nas je oče prišel iskat okrog enih pomoči. Spomnim se, kako smo skozi okno gledali, ko je pri sosedu gorelo. Kdo je zažgal? Partizani. Hodili smo po hiši. Mama je očeta prosila, da bi šli v gost. Oče je rekel, da nikamor ne gre, ker ni nikomur nič naredil. Mi štirje okrog mame smo jokali. Mama je v eni roki držala 6 tednov starega dojenčka, v drugi pa hleb kruha, ker je mislila, da bomo šli v gost, da ne bomo lačni. Kmalo zatem so bili partizani že notri. Hiša je bila že zelo v ognju in je kazalo, da bomo zgoreli. Potem so nas partizani kar zmetali skozi vrata na dvorišče in kmalo potem sem videla, kako je oče že ležal na tleh, ker so ga ustrelili. Potem zaslišim, da nekaj poči in vidim, kako je mama padla po tleh in dojenčka vrgla. Mene je bilo strah. Mamo so ustrelili in potem še zaklali. Potem pa so tam mali trije otroci, 4-letna, 3-letna, pa tam mali, so kar tam pri mrtvi mami bili. In potem zjutraj, ko se je delal dan, so prišli od vaške straže na kraj groze in tam so dobili vse 3 otroke. 2-letna je kar na mrtvi mami ležala in vsa okrvavljena. Tamali je na tleh ležal, pri mami. In potem ga je ta 4-letna zavijala v tisto krvavo ruto mamino. Na takšno nasilje je edini možni odgovor upor. Odgovor na odvzem življenj, dostojanstva, pravice do stoletnih vrednot, ljubezni do doma, družine, domačije, vere. Mi slovenski smo vojaki, do neba ki bi nadal.
samobranska postojanka Šentjošt obrani pred nadaljnim nasiljem. Maj 1945, ko se v Evropi druga svetovna vojna konča in ko naj bi tudi v Sloveniji nastopila svoboda, pa Šentjoštu ne prinese miru. Zaradi groženj komunizma se domobranci s številnimi civilisti umaknejo na avstrijsko Koroško v prepričanju, da se vrnejo takoj, ko se bo stanje v domovini umirilo. A so izigrani in prevarani strani angleške oblasti, ki jih vrne v roke partizanov. Skoraj vsi vrnjeni končajo pod komunističnimi streli, neznano kje. Sleherni od nas je upravičen, da terja odgovore na neodgovorjeno vprašanje. Odgovore, kje ležijo vsi tisti, ki so maja 1945 zapustili ta kraj. Spraševali in iskali bomo, dokler ne bomo izvedeli in naše mrtve dostojno pokopali. Spraševali in iskali. Smrt telesa pa ni pomenila smrti duha. Ta ostaja živ, iskren in pogumen, kot v tistih julijskih dneh pred 80 leti. Združuje nas v ponosu, da smo vsi Slovenci, doma, v zamejstvu in po svetu, hčere in sinovi Slovenije, naše edine, lepe in samostojne Slovenije. Thank you.